Pozdravljeni, sem Boštjan Lalar iz Celja, zaposlen v družinskem podjetju Steklo oprema, ki se je sprva imenovalo Steklarstvo Lalar z pričetkom obratovanja v letu 1956. Danes upravljam meritve stekla na terenu, načrtujem montaže, izvajam servisne storitve, krivim steklo, lasersko graviram, izdelujem vitraž in še bi lahko našteval. Pri vseh opravilih mi pomagajo sodelavci, ki so obenem tudi moji bratje. Dotaknil bi se vpliva šole na razvoj mene kot steklarja. Steklarski center Rogaška Slatina v Rogaški Slatini sem obiskoval v letih od 1991 do leta 1994 in lahko rečem, da je šola precej vplivala na moj razvoj, saj je bilo pridobljeno znanje dobra popotnica, ni pa imela name vpliv samo šola. Za steklarstvo sem se začel zanimati že kot otrok, saj je bila to vedno naša primarna dejavnost in sem s tem odraščal. Šola mi je dala odgovore na vprašanja, ki jih ni manjkalo in bilo je super, ker smo lahko teoretično znanje takoj praktično izvajali, se sproti učili na napakah, ki so takrat bile še dovoljene. Iz slednjih smo se največ naučili. Sprejemati se moral izzive, včasih katerega tudi zavrniti, dosti krat stopiti v neuhojeno pot, doživel spone in pace, a to me nikoli ni ustavilo. Na pot do vašega poklica vas čaka veliko izzivov, učenja, raziskovanja, zanimivih odkritij, odrekanja in trdega dela. Ne bojte se naštetega, pomagali vam bodo učitelji, mentori in mojstri.